Ote zlate розальные шаблонце, ки на дио цело стваряне тако зело забавно. Ама ку часи знај бите не таке мичке на нагајуке и нам ја пуштено загодајо, кер не дела равно отколко сме си ме замислене. Но донс бова медле говориле о дробних триких, ки со вред сей едноставни, ама ку наредила рез огромно разлико при стварянју. Тарарам! Мене осебно шаблонце највеќ преглас позручија такрат каде ми сега не изрежеја. И то се ми понова згоди ровно по руни шаблонцах, кај со рез најлепше и мене осебно со најлепше уне с дробними и мехними детајли. И ја, морам ти признат да за то обстаја ен зело едноставен и хитар трик, ки се именује ковинска плошча. У бисто, цела налога те ковинска плошча е у тем да нареди додатан притиск, in zaradi tega pritiska nam potem rezalna naprava veliko lepše oziroma v celoti izreže cel motiv, ki ga šablonica predstavlja. Postanova še malo pri kovinski plošči. Ne samo, da se z njeno pomočjo odlično izreže papir, fantastično pride tudi v kombinaciji z rezalnimi šablonicami, ki imajo kot del dizajna tudi embozing linije in se le te res čudovito vtisnejo na izrezek, in tako zaživijo v vsej svoji lepoti. Res se včasih zgodi, da kakšen izrezek oziroma kakšen motiv kljub uporabi kovinske plošče ostane neizrezan. To je v bistvu pogosto posledica neravnih rezalnih plošč. Zdaj, kako jih ohraniti čim dlje v eni ravnini, bova govorila malce kasneje. Zdaj bi ti pa rada zaupala trik, kako ta izziv rešiti. In to je res zelo enostavno. Šablonico skupaj z izrezki postavi na tisti del rezalne plošče, ki ti je prvič lepo odrezal in na to vse skupaj še enkrat spusti skozi rezalno napravo in sigurna sem, da se ti bo tokrat motiv lepo izrezal. Ne vem, če se je tebi to kdaj zgodilo, ampak meni se je to dogajalo zelo pogosto. Namreč, jaz svoje rezalne plošče koristim res do onega maksimuma, da so že čisto celoti razrezane in potem sem jaz opazila, da ko so plošče že čisto na koncu, se mi je začel dogajati, da mi šablonca tudi taka čisto enostavna, kot je recimo pravokotnik ali pa kvadrat, nista hotla izrezati ene ploskve v celoti. In v tem primeru ti bo kovinska plošča naredila več škode kot koristi. Kaj pa rešitev? Nove plošče? Mogoče. Ampak še predno jih zamenjaš, daj pa pogledati tole mojo rešitev. V bistvu, v tem primeru je najboljše, da kovinsko ploščo omakneš in šablonico na rezalno ploščo položiš tako, da bo proti valjem, se pravi proti tistemu delu, ki rezalna naprava reže, usmerjen samo eden od kotov kvadrata in ne cela stranica, kot verjetno to ponavadi narediš. Tako se bo pritisk enakomerno razdelil skozi celo šablonico in vse skupaj bo odrezano tako, kot mora biti, se pravi v celoti. Pri prejšnjem triku sem ti omenila, da lahko kovinska plošča naredi več škode kot koristi. To je res, ampak to velja samo v primeru, kadar imamo odprte rezalne šablonce, saj se bodo zaradi povečanega pritiska, ki ga naredi kovinska plošča, na izrezku poznale tudi vse črtice in pikice, ki smo jih naredili na naši rezalni plošči tekom celotne uporabe. Temu se lahko ogneš tako, da eno ploščo uporabljaš na spodnjem delu, oziroma tako, da je rezilo šablonice vedno obrnjeno proti njej. Drugo pa ohraniš čisto, kar pomeni, da je lepa gladka. Ker tako zgornja plošča ne bo razrezana, ti ne bo mogla puščati sledin oziroma odtiskov na samem izrezku. Kaj, a to zdaj pomeni, da moraš zdaj pa v trgovino in kupiti nove rezalne plošče? Lahko, če so tvoje plošče že res bogen čisto na koncu. Ampak če so še vedno uporabne, lahko celotno situacijo reši zelo enostavno. Vzameš čisto navadni list iz tiskalnika, čim tanjši, tem boljši, in ga odrežeš ali trgaš kot jaz na velikost rezalnih plošč in potem vse skupaj, oziroma ta list, položiš čez rezalno šablonico, ki jo potem normalno pokriješ s ploščo. In če smo čisto pošteni, se ti bo vsaka rezalna plošča tudi čisto nova po prvi uporabi majčkem poškodvala, saj se bodo na njej naredili drobni oziroma nizki otiski, ki jih povzroči sama oblika rezalne šablonice. Ampak nič hudega, ker naš šmer papir oziroma ta papir iz tiskalnika reši celotno situacijo, tudi v primeru, če boš spodaj uporabila kovinsko ploščo.
Že zadnji je naš današnji trik. Jaz zelo pogosto dobim vprašanje, kako ohraniti rezalne plošče ravne. Se zaradi narave dela same rezalne naprave, te plošče pogosto vijajo in je zato rezanje z njimi precej oteženo. No, skrivnost je v tem, da jih vse skozi obračaš in to v vse smeri. Okrog Y osi, okrog X osi, skratka, vsako uporabo zma vsakih nekaj rezan, jih malo obrneš. In potem bodo plošče veliko dlje časa ostale ravne, kakor če jih imaš skozi v enakem položaju in samo režeš, kar lahko povzroči hitro uvijanje samih plošč. Ok, še en trik imam v rokavu, bonus trik, katerega ti moram nujno zaupati, se mi je že veliko krat rešil kožo, ko sem pripravljala svoje delavnice v živo. Zdaj, ker je malce bolj delikaten, sem ga dala pod bonus trik. Fora je pa v tem, da vse naše rezalne šablonce so prevlečene s tanko plastjo, ki nam omogoča, da izrezki zelo lepo vam padejo. Ker te šablonce niso namenjene masovni uporabi, se skozi čas ta plast obrabi in na koncu celo do konca izrabi, ker pomeni, da dobimo vse izrezke že zelo, zelo težko ven iz šablonic. In ko se to zgodi, pride prav ta moj trik. V bistvu te bo rešil navaden beki papir, ki bo poskrbel, da bo izrezek veliko lepše padel ven. A tukaj velja opozoriti, da proizvajalci šablonic tega ne zagovarjajo, saj bi jim tak način uporabe peki papirja oziroma šablonice sami šablonici škodoval. Zato sem že takoj na začetku rekla, da je ta trik zelo delikaten in ti res svetujem, da ga uporabiš čisto na koncu, ko izrezek iz šablonice res ne bo več hotel ven. Jaz upam, da so ti bili današnji triki uporabni in da si se naučila veliko novega. Zdaj, če imaš tudi ti kakšen tak fajn trik za lažjo uporabo rezalnih šablonc, pa ga zaupaj spodaj v komentarju in nam s tem pomagaj tudi ostalim do lažjega ustvarjanja. To je za danes iz moje strani vse. Jaz ti pošiljam en ful velik objem, en koš poljubčko in se vidimo v naslednjem videu. Čau! Izdihan. Ja. No pa... Bo še enkrat ga odznali. Ok. Fantastično odreže, oziroma s pomočjo katere ne samo, da je enostavno in zelo... Ma te tenis! Še ti čem pomagati. Vem. To sem pa stvarno obrnil. Ne, no. Bližo bom. Ajde. In tako zaživijo v vsej svoji lepoti. Ma ja. Ja, to je to. Rata mi je, ne moreš verjeti.